Dober stek je za mene en res tak najbolj pristen vrhunec kulinarike. In tudi bolj prvinsko kot meso in žar pač preprosto ne gre. Že sam žar je en tak magnet za ljudi, ko pa gor dodamo še dober kos mesa, ko zacvrči, ko zadiši in ko okusaš tisto pravo karamelizacijo in topljenje maščobe, takrat veš, da si nekaj pravilno naredil. In da bo ta izkušnja vedno perfektna, se dobro drža par preprostih pravil. In točno ta pravila obdelamo vsa na tej delavnici, steak tak, kot mora biti. Kolagen na nizki temperaturi zelo dolgo časa obdelujemo, mesa recimo kašen kos mesa na prvo žogo. Dobar, ne? Recimo. Dobar, dobar. Vse od pravilne izbere kosov, zorjenja, same pravilne priprave, pa tudi brez prilog ne gre. Vse to obdelamo na tej delavnici. Pa point te delavnice je tudi to, da se pokaže, da niso sam tisti najdražji, najbolj popularni kosi primerni za stejke. Da obstaja ogromno drugih kosov, ki so cenejši, lahko glih tako dobri ali pa celo boljši. Evo, še ena uspešno zaključena delavnica. Dobro smo se imeli, fajn najedel, pa še nekaj novega naučili. Tako da, če si ljubitelj stejkov, jezeršek.si/akademija, prijavite se, pa se vidimo.